Kdo so bili skrivnostni Veneti in kakšno vlogo so imeli pri oblikovanju evropske zgodovine? Ali je mogoče, da so Sloveni njihovi neposredni potomci? V tem videu razkrivamo antične zapise Herodota, Polibija, Cezarja in drugih zgodovinarjev, ki govorijo o Venetih kot o velikem in pomembnem narodu. Raziskali bomo njihovo razširjenost v Srednji Evropi, ob Jadranu in celo v Mali Aziji, pa tudi njihovo povezavo s slovenskim jezikom in kulturo. Prepovedana zgodovina, vsako nedeljo zvečer nova epizoda. Naročite se na kanal, všečkajte in delite video, da skupaj odkrijemo skrite plasti naše preteklosti. Venete oziroma Enetoj ali Henetoj so poznali in opisovali že Herodot, Pomponi Mela, Polibi, Livi, Strabon, Plini, Tacit, Curti, Ptolomej, Velej, Florus in drugi antični pisci pred našim štetjem in v začetku našega štetja. Zgodovinar Herodot je v 5. stoletju pred našim štetjem pisal o ilirskih Venetih, o Venetih v spodnjem toku reke Donave ter o Venetih na območju severnega Jadrana. Meje ilirskih Venetov so se po njegovem raztezale od reke Donave do Venetov ob Jadranu, torej čez vso staro planino. Polibi je v 2. stoletju pred našim štetjem med opisom dogodkov od leta 219 do 146 pred našim štetjem opisal Venete in njihovo deželo sledeče. Deželo do Jadranskega morja pa je obvladovalo drugo, zelo staro ljudstvo z imenom Veneti. Govorijo drugačen jezik kakor Kelti, a se od njih le malo razlikujejo po navadah in noši. Julij Cezar je v 1. stoletju pred našim štetjem poročal o Venetih v Bretaniji ali Armoriki ob obali Atlantskega morja. O bretanskih Venetih je pisal v 3. knjigi Debelo Gallico. Ta država ali skupnost, Civitatis, ima daleč največji vpliv med vsemi obalnimi območji, ker imajo Veneti največ ladij, s katerimi so navajeni pluti v Britanijo in ker prekašajo ostale v znanju in izkušnjah pomorskih zadev. Poleg tega, ker je morje zelo razburkano in odprto z le nekaj pristanišči, ki jih nadzorujejo sami, so skoraj vsi, ki uporabljajo to morje, njihovi tributarni oziroma plačevalci davka. Veneti so torej dokazano živeli v raznih predelih Srednje Evrope, že več 100 let pred našim štetjem. O tem ni nikakršnega dvoma. Od obdobja okrog 600 let pred Kristusom noben pomemben narod ni mogel prodreti v Evropo z vzhoda brez pomembnih pretresov in brez da bi posebej opozoril nase. Številne grške naselbine ob Pontu, Meutidi in v notranjosti Skitije, ki so trgovale daleč na vzhodu in severu, bi morale biti priče vsem spremembam in nemirom. Toda iste Masagete, Skite, Sarmate, Budine, Gelone, Esedone, Melanhlene in druge, ki so v času Herodota in Aleksandrovih pohodov sedeli od Kaspijskega jezera in Kavkaza do Boristena, so pozneje na svojih mestih našli Pomponi, Mela, Plini, Strabon in drugi avtorji iz 1. stoletja našega štetja. Dokler so našteti narodi zasedali vsa ta območja, se noben drug narod brez glasnih nemirov in hkratnih poročil iz Azije ni mogel prebiti v Evropo. Selitev tako številčnega naroda, kot so bili Veneti oziroma Venedi, bi morala biti enako glasna in enako strašna kot poznejši pohodi Hunov in Džingiskanovih Mongolov in Tatarov.
Ker ni nobenega sledu ali podrobnosti, da bi Veneti oziroma Venediji od omenjene dobe lahko prišli v Evropo, moramo zatrdno sklepati, da so že dolgo časa živeli na tem delu sveta in da so bili med njenimi prastarimi prebivalci. Tudi o domnevnem prihodu Slovenov v obdobju 5. in 6. stoletja v Podonavje in srednjo Evropo ni nobenih znanih zgodovinskih podatkov. Prav tako ne o tem, da bi naj Sloveni na velikanskem srednjeevropskem ozemlju zamenjali veliko ljudstvo Venetov. Navedbe antičnih avtorjev, da so bili Veneti ali Venedi velik narod, se povsem ujemajo s poznejšim pisanjem zgodovinarjev o Slovenih, ki so prav tako bili velik narod oziroma zelo veliko ljudstvo. Ujemajo se tudi njihova bivališča, kar bi bilo nemogoče, če ne bi šlo za eno in isto prebivalstvo. Ni mogoče, da bi velik narod preprosto izginil brez sledu, prav na njegovih bivališčih pa bi se nenadoma in brez kakršnih koli poročil o tem pojavil nov, velik narod. Pomembno je prepoznati sorodnost med baltskimi, armoriškimi, jadranskimi in ilirskimi Veneti, kar je profesor Koncen že davno utemeljil z naslednjimi besedami. Trgovina z jantarjem pa jasno osvetljuje poreklo Venetov. Le sorodno ljudstvo je lahko iz tako velike daljave vzdrževalo tako tesne povezave. Profesor Koncen je o poreklu in sorodnosti Slovenov jasno zapisal, da niso bili Kelti, marveč Sloveni. Še več, povsem jasno jih je opredelil kot Slovence, Slovenen, v pomenu species oziroma vrste, pri čemer je poudaril, da je šlo nekdaj za veliko slovensko pleme, des großen Slovenenstames. Slovenci oziroma Veneti so bili že davno pred našim štetjem glavni trgovci z jantarjem, ki so obvladovali jantarsko pot od Venetskega morja, danes Baltskega morja na severu, do Venetskega zaliva oziroma Tržaškega zaliva ter naprej do Grčije. Ko so v te kraje vdrli Kelti in v silovitem naletu preplavili, premagali, zatirali in delno uničili, delno pregnali miroljubne donavske Slovene, je moralo tudi pri jadranskih Venetih trgovanje z jantarjem doživeti prekinitev, vendar pa ni nikoli povsem prenehalo, le težje ga je bilo izvajati. Že sama enakost imen Veneti jasno namiguje na skupno poreklo, kajti tako stara in nekoč znamenita imena, kot so Veneti, Kelti, Germani in druga, se nikjer ne pojavljajo slučajno. Za profesorja Koncena nikakor ni bil sporen sam obstoj Slovencev oziroma Venetov že v antiki. Kot zelo verjetno in možno je ocenjeval razpršenost in ločitev Slovencev v zelo starih predzgodovinskih časih zaradi nasilnega vdora Keltov v slovenske dežele v srednji Evropi. Kot povezovalni člen med armoriškimi in jadranskimi Veneti je videl Venete ob Bodenskem jezeru, katerega zgornji del se je imenoval tudi Lacus Venetus oziroma Venetsko jezero. Gre za poznejšo deželo Vindelicijo, v kateri so v začetku našega štetja, glede na obstoječe zgodovinske vire, prebivali Vindeliki ali Vindi, kar je še dan danes v nemščini drugo ime oziroma staro ime za Slovence. Veneti so bili pred našim štetjem znani tudi v Mali Aziji, vendar od tam v celoti nikakor niso mogli izhajati Veneti severne Italije, ki so predstavljali precej pomemben narod na Apeninskem polotoku. Veneti v Mali Aziji so predstavljali zgolj drobne, izolirane trgovske kolonije med tamkajšnjimi azijskimi ljudstvi. V pripovedih o prihodu Venetov izpod Troje do ustja Pada sta se združili dve zadevi. Dejanski dogodek, ki je živel v ljudskem spominu samih jadranskih Venetov, da so prišli v Italijo z vzhoda, in domneva Grkov ter Rimljanov, ki so brali Homerja, da so bili Veneti, ki so prišli z vzhoda v Italijo, isti, ki so se borili pod Trojo. Že Homer je zapisal, da je pleme paflagonskih Venetov stanovalo v severni Paflagoniji ob obrežju Pontus Euxinus.
Enako pa je trdil tudi Davorin Trstenjak v svojem spisu o plemenski sorodnosti Venetov v Armeniji, Paflagoniji in v Iliriku, kraj Adrije, kraj Baltijskega morja in v Armoriki. Paflagonija se je po njegovem pisanju nahajala na južni obali Črnega morja, kjer je v soseščini moč najti še Mizijo, Bitinijo in Kapadokijo. Vse te pokrajine so v današnji Anatoliji, v Turčiji. Pomponi Mela je navajal Venete med Armenci in Kapadočani, Apoloni pa pod Tibareni v pokrajini virov reke Halisa. Značilno je spet, da najdemo prav v predelih, kjer so živeli armenski Veneti, res slovensko zveneča imena starih mest. Vsekakor so armenski Veneti živeli še vzhodneje od paflagonskih Venetov. Izselitev azijskega dela slovenskega plemena Venetov v Evropo pa bi lahko sovpadala z asirskimi osvajanji med letoma 1200 in 900 pred našim štetjem. To je bilo obdobje, v katerem se je rodilo zgodovinsko življenje Grčije in s katerim so povezana izročila o trojanski vojni. Če bi bili Sloveni nagnjeni k ponosu na svoje prednike in svojo preteklost, kot mnogi drugi narodi, bi lahko cenili to dejstvo, da so bili ljudje slovenskega plemena in pogumno srce njihovega vodje opevani s Homerjem med branilci Troje. V istem obdobju bi lahko v severno Evropo prispeli tudi tisti Sloveni, ki so se premikali vzdolž Karpatskih gora in navzgor po reki Donavi. Ti so lahko odcepili vejo, ki se je usmerila proti jugozahodu v doline vzhodnih Alp pred Julijem Cezarjem imenovanih Venetske Alpe in v severno območje na obeh obalah Jadranskega morja. Alpe v svojem vzhodnem loku niso predstavljale takšne nepremostljive ovire kot severni in zahodni del grebena. Skozi vzhodne Alpe ali Venetske Alpe je dejansko potekala najstarejša pot za invazije v Italijo. Po stališčih filologa in zgodovinarja Gilferdinga že 4 izrazi, ki se nanašajo na stare jadranske Venete, Patavi, Sirmi, ne puščajo nikakršnega dvoma o tem, da je bil narod na severovzhodu Italije pod imenom Venetov dejansko narod Slovenov. Ime glavnega mesta v deželi Venetov, Pataviuma oziroma Patavija, je slovensko in je povezano s ptico. Imeni Sirmijo ob Vartskem jezeru in Sirmium med Donavo in Savo pomenita izstopajoče, izbočeno, strmo mesto. Beseda serm z vsemi različicami, ki označujejo nekaj strmega in izstopajočega, obstaja izključno samo v slovenskem jeziku. Neobičajna latinska beseda exacislare, ki je nastala iz lokalnega slovenskega jezika govorjenega v Ogleju. Izvira iz čisto slovenske besede s pomenom izkazati nespoštovanje, oskrunjenje. Beseda je iz slovenščine prevedena v latinščino, dodana pa sta ji latinski predlog in kočnica, exacislare. Nova tvorba nosi izključno slovenski pečat. Ime otoka Trdnjave, poimenovane Grad, Gradež, Gradus, nosi ime, katerega mu je lahko dal samo slovenski narod. Ob ponovnem gibanju slovenskega plemena v 6. stoletju po Kristusu je to takoj začelo prodirati v severovzhodni kot Italije, kjer se deloma ohranja še danes, saj je bilo to območje naseljeno slovenskim plemenom že ob prvem razseljevanju Arijcev v Evropo. Kot smo videli, so bili Veneti veliko več kot le eno od številčnih ljudstev v antični Evropi. Njihova vloga v trgovini z jantarjem, njihova širitev po celini in njihova povezava s slovenskim narodom kažejo, da so bili ključni igralci v zgodovini tega dela sveta. Če vam je bilo to raziskovanje všeč, vas vabimo, da se naročite na kanal Prepovedana zgodovina in si ogledate naš naslednji video, kjer bomo nadaljevali z odkrivanjem skrivnosti slovenske in evropske zgodovine.
Ne pozabite tudi všečkati tega videa. Vaša podpora nam pomeni veliko. Hvala za ogled in se vidimo v naslednji epizodi.